Na sejmu domu v Ljubljani se predstavlja tudi družinsko podjetje Dulci Stran pri Škocjanu. Predstavljajo prihodnost sistema ogrevanja, prezračevanja, hlajenja hiš in objektov s pomočjo tehnologije Solintera. Kot novost na sejmu predstavljajo gradnjo nič energijske hiše s tehnologijo Solintere in lastnim razvojem na področju tega sistema. Tehnologiji Solintera so v podjetju Dulc dodali lastne razvoje na področju hidravlične regulacije, prezračevalnega sistema, ogrevanja, sanitarne vode in krmiljenja ter nadzor na daljavo in upravljanje prek interneta. Spremljanje objekta na daljavo je edinstven primer na svetu za sistem Solintera, vsi podatki se shranjujejo in jim služijo za nadaljne raziskave. Pri njihovem razvoju jim pomagata dva inštituta iz Novega mesta, in sicer Inštitut za visoke tehnologije in sisteme IVITES ter Inštitut za obnovljive vire energije in učinkovite rabe eksergije INOVEX. Ta tehnologija je okolju najbolj prijazna, saj za delovanje ne potrebuje fosilnih goriv in ne proizvaja emisij ogljikovega dioksida. Sicer temelji na zbiranju sončne energije s pomočjo sprejemnikov ter hranjenju v zemeljskih hranilnik. Shranjeno energijo pa se uporablja za aktivni ovoj zgradbe, ki preprečuje izmenjavo energije. Prednost tega sistema je zelo majhna poraba energije za delovanje. Podjetju Dulc pravijo, izkoristimo to, kar nam ponuja narava, sonce in zemljo na pravi način, sistemom Solintera.